Tale podaljša ima en citat na začetku iz Odiseje, seveda v Sovretovem prevodu. Takole gre tale citat. Sin njegov je ne vidi Telemah in gleda kar mimo, kajti bogovi nikakor ne kažejo vsem se razločno. Pred mnogimi leti sem videla tujca. Prihajal mi je naproti po Trgu Republike, sredi morja pločevine. Bil ti je na las podoben. Šla sva molče vsak svojo pot. Jaz mimo izložb Maxi Marketa, on mimo policista v parku herojev, pod sinim nebom vsakdana. V mislih sem premlevala, si bil to ti, bi te spoznala, bi me, če bi me prepoznal, pozdravil. Moral je biti tvoj dvojnik. Leta pozneje premišljujem o srečanju. Vidiva se redko, nobenih pogrebov ni v bližnji prihodnosti in upajva, da bo tako še nekaj časa. Vsak na svojem koncu mesta, zadovoljna ali sprijaznjena z razdaljo, ki se najbrž ne bo več spremenila. Vedno manj časa zahteva slovo od stvari, ki so odslužile svoje in so le mrtva teža na živem telesu. Spomin, cunja, skozi katero so se, skozi leta, iz umazane vode ujele besede, svetloba, ljubezen, postaja vse tanjša in bolj luknasta. Ko spet premišljujem o tistem srečanju, se ga seveda spomnim narobe. Na črni ladji, južno od Itake, veter v jadrih, vonj po ribah in kriki galebov nad premcem. Daleč od doma, med tujci, sin, ki je iskal svobodo in jo, ker ni imel imena zanjo, vztrajno klical oče. Vidim ga jasno kot lasten obraz, zrcalno podobo v steklu izložbe, pramen sivih las, prihodnost ujeto v bežen odboj svetlobe na gladini, poteze in kretnje odsotnega. Hip razodetja, nepovraten. Odloči se, kdo je in kam bo odplul, brez bremena preteklosti, tako misli. In ga hip zatem izdaja noge, nevajene morja. S tresočim glasom prosi, naj obrnejo ladjo. Čas je, da se vrne. Čas je, ponovim, da se vrnem. Da vse življenje blodim po širnih morjih, vprašam v prazno.